Shani, navadna hiša, resni hiša kar tako. Kaj mi hiša eksperimentov pomeni in kako njeno okolje vpliva name, ni ravno vprašanje, na katerega lahko odgovorim v eni do dveh minutah. Vendar pa bom poskusil, sej to počnemo v hiši eksperimentov. Moje ime je Luka in že 3 leta delam kot demonstrator hiše eksperimentov. Čeprav sem tudi pred tem znanost oboževal, sem jo v hiši doživel na popolnoma drugačen način. Spoznal sem veliko novih, zanimivih ljudi, naučil se ogromno o različnih znanstvenih pojavih, o številnih vejah znanosti. Med ostalim sem se naučil tudi reči ne vem, ko je to treba, vendar pa bi izpostavil veščino komunikacije znanosti, ki sem jo in jo še vedno s pomočjo hiše eksperimentov pridobival. Hvala hiši eksperimentov, da že 25 let spodbuja kritično mišljenje, ustvarja kritično razmišljajočo družbo in pomaga ljudem pridobiti to veščino. Vesel sem, da sem vsaj kratko lahko bil del te zgodbe in upam, da bo tako ostalo tudi v prihodnosti. Eksperimentov ne vedo želi.